zdravoslovnega društva, ki se je pomaknil malo v februar, ampak verjamem, da bo tema še vedno aktualna. Verjetno veste, da je bilo leto 2014 mednarodno leto kristalografije in kristali so eno področje, ki je kemike navduševalo že od najbolj zgodnega obdobja, torej prvi kemiki so se ukvarjali ravno s kristali in kristalografija in kristali so za kemike zelo zanimivi še danes. Ne? Več o tem nam bo povedal kristalograf po izobrazbi in po srcu, ne? Dr. Ivan Leban. Jaz sem že povedala tistim dijakom, ki učim nekoč, ko sem jaz študirala kemijo, je bil še asistent, ne? Potem je bil tudi rektor univerze in vse. Zagotovo je pa velik navduševalec mladih za kemijo, odličen eksperimentator. Danes nam žal ne bo pokazal eksperimentov, ne? Pa drugič, prosim. Kam smo dali pointer? No, ker me snimajo, bom poskusil govoriti v lepi slovenščini. Zadnje sem predaval v Prirodoslovnem muzeju in ko sem se prvkrat gledal, torej moja slovenščina res bolj boga. Tako da mi ne mi zamerti ljubljanskega dialekta, ampak po primku sodeč sem z Primorske, torej tukaj na e-mailu pa tudi vidite, kjer letnik sem, torej letnik 47. Torej, res da mi je ime Ivan, ampak vsi me poznajo pod imenom Vane, to predvsem zaradi tega, ker leta 48 je bila resolucija in forum biroja, to se ste verjetno učili pri zgodovini, in po letu 48 Ivani niso bili več v modi, so bili bolj Janezi. Ne? Zdaj, res sem kemik, kristalograf, zdaj le trenutno sem direktor. Torej, zakaj to je zdaj tega, ker so me nasilno upokojili, pa soproga najdražje je rekla, da ne bom ležel doma na kauču, ne si poiščem drugo službo in sem ravno tako v javnem sektorju, direktor Nacionalne agencije za kakovost v visokem šolstvu. Zdaj, kot že rečeno, to je zelo zahtevna služba. Če vas vprašam, kdaj sem predaval, predaval sem ob 3 popoldne, ker moje delo zdaj bi mogel biti na agenciji, ampak direktori si lahko marsikaj prvošel. No, zdaj, kemik sem, če tudi sem doktoriral pa iz fizike, ne vem, leta 73 v Angliji. Zdaj, kaj vse počnem? Torej, marsikaj. Torej, 42 let imam delovne dobe, sem kristalograf, sem rangiran zelo visoko med kemiki. Torej, rad pišem, torej ne samo strokovne članke, ampak tudi v časopise, pisma bralcev, če boste videli. Zadnja zadeva, ki me je zelo razburila, je, da so v Ljubljani uničili teniška igrišča Svobode, torej skupaj z zelenim parkom. Tam bojo postavili eno veliko dvorano za Pegana in Petkovška. Hkrati pa uničili celo vrsto otroških igrišč, košarkaško igrišče, 9 teniskih igrišč, hkrati pa naprej proti jugu goščava, ki bi jo lahko komod kupil pa uporabljal. Zdaj po rangu sem 5. kemik v Sloveniji, to niti ni pomembno. Sem freelance journalist, pišem v dnevnik, potem seveda z doktorem Locem sem napisal 2 učbenika za kemijo. Najbolj zanimiva zadeva, s katero se zdaj ukvarjam, je pa Twitter. Torej, zdaj moje 3 hčere, torej 3 hčere imam, rečejo tak str, pa na Twitterju, vendar dejansko tam dobiš najhitreje informacije, seveda ne smeš biti pa torej, preveč časa posvetiti temu. Hodim tudi po šolah, naučim samo na gimnaziji, ampak vedno tudi nazadnje sem bil v Lendavi, pa na osnovni šoli v Tacnu, kjer delam tele kemijske eksperimente. No, zanimivo je, da imam
novinarsko izkaznico, ta izkaznica odpira mnoga vrata. No zdaj, s čim se zdaj ukvarjam? Torej, gre za kakovost. Zdaj, če vas kdo vpraša, kaj je to kakovost, je to razmeroma zelo težko definirati, torej kvaliteta. Henry Ford je rekel, quality is doing right when nobody is looking. Torej, to pomeni, da kakovost, če delaš pravilno, je dobro in te noben ne kontrolira. Ampak pri nas to ne gre, tako da moraš najprej, torej temu rečejo PDCA cycle, krog kakovosti. Torej, najprej moraš nekaj načrtovati, potem moraš to izvesti, potem seveda preverjati, če zadeva deluje, če ne deluje, potem imaš plan B. In to bi mogli dejansko vsi otroci ali pa starejši otroci, torej bankirji in pa kaj podobnega delati že od samega začetka. Torej, naresti nek načrt, ne, torej grem kupati čevlje, ne, torej seveda ne moreš kupati čevljev, če nimaš darja. Ne, torej, tukaj vam načrt že v začetku spodleti. Ne. Tako da ta cikl kakovosti imamo v visokem šolstvu, ga imajo v srednjem šolstvu, pa ga imajo tudi v osnovnem šolstvu. Zdaj vi tukaj le nič ne vidite, ne. Ampak zdaj, moji znanstveni dosežki, jih je nekaj, ne. Torej, jaz bi samo omenil vitamin D2, pa struktura natrijevega ciklamata, to je umetni oslajevalec, mogoče še kokristal flukonazola, torej veste, da so največja reklama zdaj na televiziji, ali vsaj nekaj časa nazaj, so bile glivice na nohtih, ne, torej tudi to smo naredili. Dejansko so potem je cela vrsta drugih zdravil, gre za kristalne strukture. Namreč katerakoli trdna snov, ki jo vidite, ali jo pa imate, koža ali kaj takega, lahko kristalizira. Tudi pore na koži, ki so dejansko del beljakovinskega sistema, lahko kristalizirajo. Torej, lahko najdete v pravilni obliki v kristali. In karkoli kristalizira, potem lahko imate metodo, s katero določite to kristalno strukturo. Zdaj, tole je natrijev ciklamat. Torej, vidite, jaz preveč sladkorja tako je tako že uživam. Ne? Torej, sem malo previsok, preveliko težo imam. Ne? Zdaj, če veste, vsi zdaj merijo, ko se reče, idealna telesna masa, ITM indeks, težo delite z višino ali pa nekaj podobnega, pa dobite številko 25. No. Jaz pravim, da imam zase, da imam idealno telesno maso. Torej, samo malo premejhen sem. Če bi bil 1,80 m, bi bilo vse v redu. Ne. Zdaj, namesto sladkorja, potem lahko uporabite umetni oslajevalec, v tem primeru je to natrijev ciklamat. Na takeli vrečki gor piše, ne, in to struktura je pa nekaj podobnega, kar je tukaj narisan. Dejstvo je, da je ta zadeva zelo sladka, torej nima pa značilnosti ogljikovega hidrata, torej ne redi. Dej, seveda vsaka kemikalija v prevelikih količinah je nevarna, torej ni dobro jo uživati. Ta natrijev ciklamat je v Ameriki recimo prepovedan, pri nas ga pa mešajo s saharinom, ker saharin ima zelo slab okus. No in kjerkoli dobim tako vrečko, kjer god više natrijev ciklamat, ta strukturo sva z kolegico naredila, ne vem, pred 5-6 leti. Morate pa vedeti, da multinacionalke, ki delajo te zadeve, imajo vse te znanstvene dosežke varno shranjene v trezorjih in jih ne dajo v splošno uporabo. No, tole je struktura vitamina D2. Ta je bila narejena leta 1976, če se namotam. Morate vedeti, da človeški organizem rab vitamine, imate topne v maščobi, pa topne v vodi, kjer je topen v vodi, recimo, pa je v limonah, pa v pomarančah, pa
C vitamine topen v vodi, kjer je pa v maščobah, so pa A pa D. Zdaj, a veste, če nimate D vitamina, potem lahko dobite rahitis, kosti vam ne rastejo prav dobro. In včasih, ko teh vitaminov niste dobili kot dojenčki, ne, zdaj dobite AD3 kapeljce, se reče, ne, so nas poslali v kolonijo. In sicer v koži imate provitamin D in ko sončni žarki, UV žarki pridejo, se iz provitamina naredi vitamin D. Torej, ko sem bil jaz tak mejhan 5-6 let, so me dali v kolonijo na Cres, tam so nas ob 11. opoldne namazali z olivnim oljem, pa nas poslali na sonce, da smo lepo pordečeli pa porjaveli. Namreč pod vplivom UV žarkov dobite vitamin D in vam kosti dosti dobro rastejo. Ne. Zdaj to ni v redu, ne. Torej zdaj na soncu ne smete biti med 11. in 4. uro popoldne. Takrat je bilo pa to obvezno. Ne. Torej, zdaj tudi, jaz vedno te zgodbe pripovedujem. Moja stara mama torej je zračila stanovanje dvakrat na dan. Zjutraj in zvečer. In šele potem, ko sem prišel na univerzo, sem zvedel, zakaj je to delala. Zaradi tega, ker imate radon. Tudi tukaj not je radon. Od kje pride radon? Torej, verjetno gradbeni material iz kakšnih ceglov narejeni, pa radon se sprošča in dober je zračati stanovanja. Ne? Torej, moja stara mama je to počela, ne? Torej, ne hote, šele pol zveš, da je zelo ugodno zjutri za 2 minute prezračati, pa zvečer za 2 minute prezračati. No, dejstvo je, da zdajšnja stanovanja ne, so hermetično narejena, torej vsa okna tesnijo torej, in je zelo ugodno, da dobite v stanovanje svež zrak. No, podobno je z tem vitaminom bilo, torej to je steroid drgač, z B obročem razcepljenim, to smo z kolegi v Angliji naredili, torej hkrati pa tudi tukaj moram povedati, ne, torej, da sem hvaležen vsem tem mojim učiteljem, ne, torej, torej tako na gimnaziji me učila profesor Detela, ki smo jo ljubkovalno rekli Cvitra, vendar tega ni marala slišati, ne vem kako vi vašo učiteljico profesorico imenujete, verjetno tudi ne mara svojega nadimka. No, pa so profesor Brčič, Lazarini, Šifter, Grafenauer, Brenčič, Golič, v Angliji pa Wilson, pa Main. Zdaj, za začetek jaz vedno pravim nekaj poučnih nasvetov, torej, ki jih lahko vzamete kot dejstvo, lahko pa tudi ne. Zdaj ste že toliko leti, da berete tudi daj časopisa, pa poslušate novice. In nekateri operirajo z številkami povsem nepotrebno. Ne. Pravijo, da smo dali bankam 3,5 milijarde evrov, na drugi strani pa govorijo, da je 200 milijonov pa bila taka socialna kapica. Torej, dejstvo je, da bi v tem primeru morali govoriti v obeh primerih, torej, ali 3,5 milijarde in 0,2 milijardi, ali 3500 milijonov pa 200 milijonov. Vendar, čim govorite 3,5 milijarde, rečete, to je pa nekaj zelo mejhanga, ne, ker je 3,5, 200 je pa nekaj zelo velikega, če tudi zraven ni merske enote. No in potem še dodatno, zakaj kemiki ponavad končajo v politiki, iz enega razloga, ker obvladajo procentni račun. Torej, procentni račun je zelo pomemben, posebej, če vas tudi učijo obresti. Zdaj morate vedeti, da pač vsi živimo na nek način na kredit, no in eni so vzeli kredit vezane na Euribor, eni kredit na švicarske franke, pač vsak je izbral ugodnejšo varianto, zdaj so Švicari odmrzali svoj tečaj, ne, tako da
je tudi mene smučanje malo dražje koštalo, ne, ampak vseeno. Ne. Morate pa vedeti, da Švicari, če tudi imajo tako famo, je zelo čuden narod. Ne. Jejo fondi, veste, kaj je fondi. To je tak velik piskr, keramični, no, dajo sir, grujera, kaj podobnega. Potem pa skuhajo krompir, pa narežejo krompir, pa sir čez polijajo in, in to jejo skupaj z vinom. Nič kaj posebnega. No, ampak z darjem pa znajo delati. No, pa mene tudi, tudi motijo, recimo, besede kot negativna rast. Torej, negativna rast ni rast, torej, to je padec. Ne? Dezinvesticija pa če pomeni prodaja, ne? Ali pa strateški partner, o katerem vsi govorijo. Strateški partner je kupec, ne? Torej, če nekaj prodaš, ni več tvoje. Ne? Torej, in ne moreš reči, da je ta, ta gospod tvoj strateški partner. Ali pa javno zasebno partnerstvo. Zdaj smo v kapitalizmu, morate vedeti, torej imate javni denar pa privatni denar. Ne. Najbolj idealno imeti privatno firmo, ki je financirana z javnim denarjem. No, ampak že pri teh letih morate te zadeve imeti kakor toliko razjasnene. Zdaj še nekaj o znanosti in politiki. Zdaj, večina se ne bo strinja, to je zelo malo vezano na kristale. Ne. Torej, Angela Merkel je fizikalni kemik, Margaret Thatcher, torej angleška železna lady, je bila kristalograf, Gianni De Michelis je anorganski kemik, John Deutsch je bil direktor CIA, je bil organski kemik, Chaim Weizmann je prvi predsednik Izraela, je bil tudi kemik. No, pred nas poznamo vsaj dva, Boris Frlec, pa Aleksandra Kornhauser, torej Boris Frlec je bil ne zunanji minister, Aleksandra Kornhauser je bila pa podpredsednica izvršnega sveta. Zdaj glede znanosti, ne, torej v tem primeru, ko govorimo o Michael Faradayu, ne, ga je predsednik vlade enkrat vprašal, ne, kakšna bo korist od elektrike, ne, torej in mu je potem enostavno povedal, ne, da se jo bo dalo obdavčiti in to je za politika najbolj pomembno. Jaz ne poznam politika, ki ne bi torej svoje karijere delal na davkih. Zdaj, o številkah, to verjetno vas bojo še učili. Preden gremo na samo kristalografijo, vedno je nekako treba le spoštovati starejše, in vedno se nekaj iz zgodovine naučimo. Zdaj, kadar sem jaz slabe volje, ampak zdaj sem se že navadil, da tudi slabe dogodke, vsakem slabem dogodku je tudi nekaj dobrega. Ne? Torej, tako da, pač, ko sem iz Švice z avtom vozil, mi je priletel en kamen v šipo, ne? Imam tako lepo rozeto na šipi. Ne? Slaba stran je, da moram zdaj, kaj že tista firma, kar glas popravi, pa tako naprej, bom šel danes vprašati, kako to naredijo. Ne. Dobra stvar v tem je pa, da cela šipa ni šla, ne. Torej, potem ne bi imel nič od smučanja. Tako je podobno tudi v znanosti. Treba je pogledati, kaj so starejši naredili, pa seveda, kaj se da potem tudi izboljšati. No, jaz bi samo dva velika znanstvenika omenil. Humphry Davy, torej njegov največji dosežek je bil Michael Faraday, njegov učenec. Ne. In Johannes Kepler, oba dva sta bila tudi v Sloveniji. Ne. Torej, za Celje tudi veste zgodbo verjetno o Alfredu Nobelu. Ne. No, Humphry Davy je hodil na počitnice v Podkorjen. Njegov največji izum je rudarska svetilka za detekcijo metana. In dejstvo je, da nikoli ni te svetilke patentiral. Torej, kaj pomeni patent? Da bi letno dobival tudi denar. No in pač počel je še cel kak drugih stvari. Na Savi je lovil ribe, ne? Torej, on je tudi izumil umetno muho. No,
študijske programe. Ne, zadnji tak študijski program je bil kulturni turizem. Ne. Zdaj, zakaj ne imeli tudi znanstvenega turizma? Ne. Zdaj, kasneje, ko boste šli na univerzo, vas bo tudi zanimalo, kaj bo vaš strokovni naslov. Ne. Za študijski program kulturni turizem bi bil pravilni, po zakonu, strokovni naslov univerzitetni diplomirani kulturni turist. Pa univerzitetni diplomirani znanstveni turist. Pa ni čist tako, ne? Torej, univerzitetni diplomant kulturnega turizma. No, te dva sta bila le znanstvena turizma, turista, ne? Johannes Kepler, on je bil pač zagovarjal heliocentrični sistem, da je sonce v sredini, pa planeti gre okoli. Zanimivo je, da je zaradi protestantske vere bil pregnan iz Gradca v Prekmurje, in sicer na dvorec Kastelišče, to je blizu Petancev. Tam je nekaj časa delal, potem pa mu ni bilo všeč, pa je že spet vero zamenjal, ne, in je šel nazaj v Gradec, torej, kjer je delal pri danskemu astronomu Tycho Braheju. Zdaj, če boste kdaj šli na Dansko, pravzaprav na Švedsko, se vam splača jeti na otok Ven, s trajektom se kaj pride. Zanimivo, na tem otoku se lahko vozite samo z bicikli. No, in Tycho Brahe je delal na tem otoku in leta 572 je država namenila 1% GDP-a. Torej 1% GDP-a, da je njemu, da je zgradil observatorij. Torej, bruto družbeni proizvod. Zdaj pomislite, kakšne velike denarji so, ne? Torej 1% GDP-a. No, ta Johannes Kepler je postal cesarski dvorni astronom in kraljevi matematik. Ne? Tudi status učiteljev v zgodovini so bili, torej, so bili dost višji, kot so sedaj. Ne? Torej, včasih so bili vsi učitelji, so bili, naziv tega učitelja je bil cesarsko kraljevi učitelj na realke ali pa na gimnaziji. Torej, tako da učiteljski poklic je bil zelo cenjen, v nekaterih državah je še cenjen. Ne. Nažalost pač se tega naši politiki ne zavedajo. No, zdaj, s čim se je ukvarjal Tycho Brahe? To je pa že malo vezano na kristalografijo. In sicer igral se je s kroglicami. Kako lahko enake kroglice zložite v škatlo? Zdaj, če to gledamo kristalografsko, torej leta 1611 je to delo, ločimo več skladov, torej primitivni sklad ali prostorsko centrirani sklad ali pa najgostejši sklad. No, in pač to, če kdo tenis igra, lahko to počne z tenis žogcami, pa bo videl, kako se te skladi med seboj ločijo. No, tole je primer različnih skladov. Šlo je predvsem za to, koliko prostora bo zasedeno. Zdaj, glede zasedenosti prostora v najgostejšem skladu, s kroglicami lahko zasedete 74% prostora, primitivni le 52% prostora. No, zdaj, Keplerjevo vprašanje iz leta 1611 je bilo, kateri je tisti sklad, ki je najbolj evidentno lahko zložite te kroglice. Ne? Torej, to je vprašanje iz 1611, ki so ga šele leta 98 dokazali. Dokaz je bil to kompliciran, da je na 250 straneh. No in ta znanstvenik zdaj trdi, da se bo lotil strogega dokaza, torej, da bo na parih straneh in to naj bi pri njemu trajalo 20 let. Ne, pri nas verjetno Agencija za raziskovanje in razvojno dejavnost ne bi dala denarja za take
raziskave. No, zdaj s podobnimi problemi kroglic, ne, ali pa krogel, so se ukvarjali tudi različni gusari. Ne. Dva gusarja sta, to bila Sir Walter Raleigh pa Sir Francis Drake, mi jih poznamo kot pirate, so bili pa odločilni za angleško ekonomijo. Pač ropala sta ladje, ne, in bogatstvo vozila na angleški dvor. Šlo je pa za to, kako se razporedijo topovske krogle na ladji na najbolj efektiven način. No, in Kepler se je lotil tudi snežin. Ne, torej, zdaj, če gledate, zunaj padajo snežinke, če jih lovite na podlage, podlago boste videli, da so vse snežinke šestorokotne. No, in pač ta šestorokotnost je posledica neke notranje pravilne zgradbe. No, že Kepler je trdil, ne, da če kroglice večate na tak način od ene, potem na več, da se zunanja oblika ohrani. Torej, Kepler je trdil, da zunanja oblika kristala je posledica neke notranje pravilne oblike majhnih delcev. Ni pa vedel, kaj so te delci. In če veste, da je bila ta domneva postavljena 1611. Leta, atomska teorija Daltona je bila pa 200 let kasneje, 1808. Ne, boste videli, da je Kepler že takrat domneval, da obstajajo atomi, torej najmanjši nedeljivi delci. No, tukaj vidite, ne, torej, če zložite krogle, da dobite šestorokotnik. Ne, to so topovske krogle. No, zdaj, tole so snežinke. Snežinke imajo izredno lepo obliko. Ne, in pač imam tudi knjigo, torej profesorja doktorja Bentleya, ki je posnel slike 2500 snežink. Leta 1936 to še ni imel digitalnega fotoaparata. Kar pomeni, da je, če snemo 2500 snežink različnih, ne, vidite, da so vse šestorokotne, če za vsako uspelo sliko imel 5 slabih, ne, da vidite, da to približno 20 tisoč posnetkov je mogel narediti, seveda to na fotografsko ploščo, pri temperaturi pod 0 stopinj Celzija, torej v plašču ali bundi pa kapo, ne, potem se človek vpraša, kaj je pravzaprav znanost. Ne, torej, znanost je seveda velika trma, pa seveda veliko dela. Torej, seveda na drug strani je znanost posledica česa? Človeške lenobe. Ne? Torej, inovativnost je posledica človeške lenobe. Ne? Torej, moj inovativni pristop, to vsak povem, je naslednji. Ne? Vidite, da imam očala kot modni dodatek. Pak niso tukaj prpeta, ampak so tukaj prpeta. Tako da, ki jih dam gor, samo takole naredim. Ne? Torej, če jih imate na konc na vrvici, potem morate se skozi matrati, pa jih gor dajete. Ampak ta inovativnost nič ne prinese. No, tukaj le, v tej knjigi vidite te izredno lepe slike tehle snežink. No, zdaj je leto kristalografije do lansko leto 2014. Zakaj to? Zaradi tega, ker astronomija pa kristalografija so bile prve pač naravoslovne vede oziroma vede znanosti, kjer je bil tako imenovan znanstveni pristop. Torej, opazovanje, ponavljanje, iskanje nekih zakonitosti. No, in UNESCO je proglasil to za mednarodno leto kristalografije. Januarja lansko leto je bilo v Parizu, v UNESCO centru je bila velika proslava 3000 kristalografov, ne, torej, ker jaz sem že pač toliko letih, da precej teh ljudi poznam, sem tudi šel na to proslavo, ne, torej, to pač imajo ravno tako PowerPoint, pa imajo Skype, pa tako naprej, ampak če si v Franciji, ne, torej, ne bi se začelo ob desetih, ne, začel se je ob 10:45, ker
nekaj ni bilo čisto v redu, PowerPoint ni delal, Skype ni delal, ne. Če bi bilo to pri nas v Sloveniji, torej v Cankarjevem domu, škandal, torej vseh časopisih bi pisali, ne. Tam so pa rekli, ah, to so Francozi, ne. Torej, Francozi imajo ti slep izrek, laissez faire, laissez passer, ne. Ta drug francoski izrek je je m'en fous, ne. Torej, požvižgam se. Tako da, imate majhne narode pa velike narode, ne. Tako da, ampak ni razloga, da bi majhni narodi velike poslušali. Jaz sem se vedno temu upiral. Zdaj, tudi Pošta Slovenije je izdala znamko in sicer v obliki torej snežinke, tako da vidite, da skupaj za Pošto Belgije smo to znamko izdali. Na tej povezavi najdete še zmeraj te brošure, torej slovensko verzijo te kristalografije sem uspel tudi sam prevesti. Zdaj pa nekaj o kristalih. Torej, saj za dekleta od tega predavanja se boste saj nekaj naučili. Če vam bojo kdaj v prihodnosti kupovali nakit, nakit ima vrednost, ne, tako da potem zahtevajte, da so to štirje dragi kamni. Torej, po vrsti diamant, torej, če je brušen, tole v tem primeru je to, nazaj. Če je brušen, je to briljant šlif, potem ta drug trdeč je, kako se trdečmo kamno reče, rubin, ta moder je safir, ta zelenega bi pa mogel vedeti, je pa smaragd. To so štirje dragi kamni, vsi ostali so navadni kamni, torej tam tisti imajo sicer določeno vrednost, ampak če že morate imeti enega od tem, od teh, ne, in naj bi imel čim več karatov, torej čim večji naj bi bil, ne, torej če dobite briljant, ne, pogledate prav toliko mejhen, ne, se vsega sploh ne vidi. Ampak, kot že rečeno, če že nakit, potem naj bo z temi kamni. No, zdaj o zgodovini kristalografije, kristalografija je povezana za zgodovino znanosti. Ne. Atom je bil povedan 1810, koliko let je bil takrat preširen star? 10 let je bil star preširen, no, pa je že vedel za atome. Ne. Avogadro je bil 1811, elektron so odkrili 1859, no, rentgenski žarki so bili odkriti 1895. Zdaj, tukaj vedno pravijo ta velika odkritja. Vsa velika odkritja so bila odkrita po naključju. Niso rentgenske žarke odkrili zato, da bi vam skozi zobe slikali, pa kosti gledali, pa tako naprej. Sploh ne. Ampak Konrad Rentgen se je jezil, ker so mu filmi v Omari ali pa nekje kar naenkrat počrnel, ker je on tam ene eksperimente delal. Torej, šlo mu je na živce, da katera čudna svetloba mu je uničila filme, ki so bili v črnem papirju pa v Omari. No in takrat so opazili, da Rentgen, da ima take odlične lastnosti. No, zadnjo tako veliko odkritje, pač neutron, glede materije zdaj odkrivajo, ne vem, kakšne mejhne bozone ali kakorkoli že, ne, torej v CERN-u, v Ženevi. No zdaj, kar se tiče rentgenskih žarkov, torej rentgenski žarki so bili uporabljeni za raziskave kristalov, torej in sicer prvi poskus je bil narejen 1912, zdaj vidite tamle struktura penicilina, torej prvi antibiotik, tudi penicilin je bil odkrit zaradi človeške lenobe. Ena zgodba, ki je po moje kar precej resnična, ko je šel Fleming, ko je delal te eksperimente, to je delal v Petrijevki, je te
te Petrijevke, mu je šel na dopust za dva meseca in jih je spravil za zaveso na okenski okvir, pa za grno zaveso, ker se mu ni dali jih kucati, ne, torej čistati te. No, ko je prišel pač z dopusta, so ga takoj napadli, ne, a so to tvoje Petrijevke, in šel gledati in je videl, da je zrasla plesen, okoli te plesni so bile pa vse pobite bakterije. No, in na osnovi tega je sklepil, da ta plesen ima neke določene lastnosti in na tak način je bil penicilin odkrit. Ne. Torej, to so pa vse strukture, potem vitamina B12, to je Dorothy Hodgkin odkrila, ne, torej ena redkih, zelo malje žensk pri Nobelovih nagradah. Ne. Dejstvo je pa, da je Dorothy Hodgkin bila torej, tako Nobelovka, pa še tri hčere je imela, pa zelo je bila navezana na komunizem v tistih časih, tako da ni imela dovoljenja za vstop v Združene države v Amerike, ampak to zelo redko kdaj povejo. No, zdaj, za kristalografijo gre razvoj računalništva. Prvo računalništvo so bile statve, in sicer žakarske statve. Potem je bil mehanični računalnik, ki ga je Babbage konstruktiral, pa bojda ni delal, bojda so ga pa zdaj že usposobili. No, v Manchesteru je bil prvi računalnik na elektronke, potem pa gre razvoj z diodami, tranzistorji, čipi in tako naprej. Torej, jaz se z računalnikom, tole, vidite, z računalniki ukvarjam že celo življenje. Ne. Torej, zdaj imam tudi mobitel, ne. Zdaj, če gre kaj narobe, ne, tako jih včera vprašam, kaj se da narediti. Ne. Torej, na mobitelu znam samo poklicati pa odgovoriti na klic. Ne. Torej, ostale stvari so zame že preveč komplicirane. Ker vedno sem se mogel nekaj novega učiti. Ne. In zdaj, če dobite mobitel pa tako knjigo zraven, ne, torej, rabim do smrti tisto knjigo, da preštudiram, mi se bo pa že spet kaj spremenil. No, prvi kalkulator je bil iz leta 70. Ne. Sinclair Spectrum je bil prvi osebni računalnik, sem ga kupil lepa leta 1980. Takrat sem se tudi poročil, tako da vem. Ampak takrat mi je žena prepovedala uporabo tega računalnika, ker displej je bil pa od televizije. Ne. In takrat, ko sem imel to priklopljen na televizijo, ben drug ni mogel televizije gledati. Tako da razvoj računalništva je takrat malo zamrl. Pa prvi osebni računalnik je bil leta 85, mobilna telefonija leta 99. Pa zdaj pa pridemo nekako do kristalografije, ki je interdisciplinarna veda. Kako stojim s časom? 10 minut še. Še, dobro je. No zdaj, rentgenska kristalografija. Če hočete videti kristale, ne, morate imeti svetlobo. In za kristale gledati ni dovolj vidna svetloba, ampak moramo uporabiti rentgensko svetlobo. Zdaj, kaj so kristali? Torej, vsa trdna snov, ki jo vidite, ne, je večinoma kristalizirana. Tudi tale parket je kristaliziran v določeni smeri. Edina amorfna snov je steklo. Torej, v steklu ni urejenosti. No in tukaj se pač naučimo, da večinoma je svet urejen. Zaradi tega, ker je svet urejen, je naravni proces potem kaj kaos. Torej, kaos je naravni proces. Zdaj, če gledate eno otroško sobo, ki je pospravljena, pa če otrok not pride, je takoj nastane nered. Ampak to je naravni proces. Če hočete red zdrževati, je treba vlagati delo. In zdaj vedno je to dejstvo. Ne? Torej, doma, če imate razmedano sobo, ne, rečete mamici, to je naravni proces, to nimate kaj. Ne? Če pa hočeš vložiti delo v to
seveda pospravil sobo, je pa to določeno druga stvar. No zdaj, periodični kristali jih imamo ogromno. Zdaj, kako definirate kristal, pač, da date snov v rentgenski žar. Če so difrakcijski piki nastanejo, takrat je zadeva kristalinični, če teh pikov ni, potem je snov amorfna, torej je kaotična. Zdaj, kako vidimo? Zdaj, človeški vid, najprej morate imeti predmet, ne? Torej tukaj imate predmet, potem morate imeti svetlovo. Če pač svetlove ni, predmeta ne morate videti. Potem najprej vidite, to vas bo pri fiziki učili, uklonsko sliko. To uklonsko sliko leče, ki jih imate dve v očeh, združijo, obrnejo. Daj sem jaz to naučil, dih takrat, ko bo konec vsega. Leče v očeh, to sliko obrnejo, imate dve sliki, možgani združijo in jih obrnejo nazaj. Takrat, ko imate pretres možganov, je zelo pogosta, zelo pogosti pojav so dvojne slike, vendar možgani potem to zelo hitro uredijo. No, podobno je pri kristalografiji, ampak tam na mest leč imate enostavno računalnik. Tole je nekaj računanja, to je iz moje kristalografije iz kakšnih 40 let. Tole je pa zdaj moderna aparatura. Ta aparatura stane, torej kdor ima denar, okoli 300 tisoč evrov. To je na stari kemiji, zdaj imamo odlično novo kemijo. No, bistvo te aparature je, da je nad samo aparaturo, ni pa slike, je streha narejena v sobi. Zaradi tega, ker kemija stara je bila, kjerkoli je šla kakšna cev, je začela voda kapljati stropa, ne, in če bi to šlo na te računalnike, potem bi zadeva lahko se žalostno končala. No, tudi te aparature imajo CCD detektor, s kristalografijo je šel tudi razvoj te charge-couple detektorjev in te detektorje imate zdaj vsakem digitalnem fotoaparatu. No, tole so kristali, te kristali so majhni od 0,1 mm pa še manjši, ne, in se potem kristale nalepte na takole stekleno nitko, pač tole so vse kristali gor, no in potem gre to kar avtomatsko na ta difraktometer, ki se imenuje, in dobite tako lepo grafično sliko. Če hočete dobiti slike tehle, obstaja na internetu cela vrsta grafičnih programov, ki vam to predstavljajo. No, zdaj ne gre samo za enostavne kristale, recimo soli, ne, ampak gre tudi za kristal mioglobina ali pa zadnji tak kristal je ribozom. Torej, to je ogromna struktura, torej ribozoma. Zdaj pa še malo Nobelovih nagrajencih. Za kristalografijo je bilo ogromno Nobelovih nagrajencev. No, tole podeljuje vsako leto v Lindovu, v Bodenskem jezeru se srečajo Nobelovi nagrajenci pa 800 mladih znanstvenikov. Jaz sem hotel kaj zraven prideti, ne, nisem ne mlad, ne Nobelovc, ne, ampak lahko sem se pa kreditiral kot novinar. No, in potem sem se slikal z grofico Bettino Bernadotte. Zdaj, če hočete malo zgodovine vedeti o Napoleonu, morate prečitati romansirano zgodbo Desire. Torej, to je obvezno čtivo za zgodovino, bi jaz rekel. Ne? Samo nažalost tega nimate pri zgodovini. Tam boste prečitali o ljubicah od Napoleona, pa o švedski kraljevski družini, kjera bo zdaj kraljica na švedskem. Viktorija. In poročila se je pa z fitness majstrom, torej tako da
zapijal, ker je prejšnji švedski kraj bil malo problematičen. No. To je pa, mislim, da je sestrična Bettina Bernadotte. Ko sem to poslikal, to so moje slike, ne, me je presenetali. Ena slika je iz leta 2009, druga je iz leta 2010. Tukaj pride do pestrosti slovenskega izraza. Ali je bluza ista ali je enaka? Kaj mislite? Torej, kar je mene presenetelj, ne? Torej, tam en teden so Nobelovci izbrani, če ga tukaj dobite koga na konferenco, pride od predava in gre. Ne? Tam je pa en teden se pogovarjajo z študenti, z novinarji, tole izgleda dvorana, tole je Ada Jonat, tole je Sir John Ernest Walker, ne? Vedno morate reči John Ernest Walker, ne? Če bi mu rekel skrajšano, Johnny Walker je nekaj čist druzga, ne? Verjetno. Tole je Walter Kohn, tole je Harry Kroto, torej pa moja slika iz leta 71, ko sem bil v Yorku, ne? Torej študent, tukaj nekje sem, tukaj je bil pa en Nobelovec, Herbert Hauptmann, ne? Torej tukaj pa moj mentor, profesor Gulson, to je bil pa največji kristalograf, 2 metra, pa še ne vem koliko je, profesor Ewald. No, in dejstvo, da krat tudi študent se mi je zdelo tudi marsikatere neumnosti, torej tukaj le sem eksal pol litra vina, ne vem kaj bo pol z mano, torej tukaj le je Jeremy Carle. To je bila večerja v stilu Henrija VIII. Ne? To je bilo zelo pohvalno, ker v mizi so lahko sedeli samo moški. Ženske, če so, so mogli biti meter od zadi. In če kaj tep hrane, ostali si še dal svoje ljubi od zadej. No, tukaj le smo, je bila Dorothy Hodgkin. Se zdaj le bom malo končal. Je bila na obisku pred nas Dorothy Hodgkin, pa en diplomant je delal neumnosti tudi. Ne, torej, mislim, da je bil ta začok neka verzija. No, jaz vsako leto dobim tako prijetno pismo, torej od Nobelovega komiteja, da predlagam nekoga. Zdaj, problem kristalografije izpred nekaj let je petštevna simetrija. Namreč kristalografi so rekli, da petštevne simetrije enostavno v kristalih ni. Je pa prisotna, ne? Torej v naravi vidite, da imate celo vrsto, torej, petštevnih rož, pa ježek, pa zvezda. Ne? Tukaj sem imel težave, ne? Ker sem najdel potem le rumeno zvezdo, ne? Torej, da ni rdeča, kaj bojda prepovedana. No, zdaj petštevno simetrijo so pač se ukvarjal tudi eden izreden matematik, ki se imenuje Roger Penrose. Zdaj, če on se, če tudi vi ne marate matematike, dajte v njem si prečitati, on se imenuje rekreativni matematik, ali rekreacijski matematik. Ne? Torej, in tukaj vidite, da se da prostor zapolniti tudi z rombi, ne? In dobite petštevno simetrijo. No, to je bil moj kolega Alan McKay, ne? Ta je tudi na osnovi te petštevne simetrije pač delal na Birkbeck College v Londonu. Zdaj, jaz sem bil pri njih na obisku, ne? Vedno so ga imeli za malo čudenega, ne? Ker kristalografi, ki do leta 90 petštevne simetrije niso marali. Torej, rekli so, da to ni ta prava simetrija, ki bi bila v kristalih. Vendar dejansko zdaj so odkrili kvazi kristale, za katere je Dan Shechtman dobil Nobelovo nagrado, vendar Alan McKay je to napovedal že leta 1975, ko je bil pri nas v Kumrovcu na kongresu. Ne, vendar, kot že rečeno, takrat mu beden ni verjel, vsi so ga imeli za malo čudenega. Zdaj, še to je tako splošno navodilo. Ne. Lahko imate
idejo, še tako nora ideja se lahko s časom izkaže, da je odlična. Ne? Torej, no in Dan Šehtman je dobil za petštevno simetrijo potem Nobelovo nagrado. Ampak ne misli, da je Nobelova nagrada kaj velikega. Ne? Torej, ni. Nobelova nagrada je milijon evrov. Milijon evrov. To, kdo bi stečajni upravitelj pri nas, če pele par podjetij v stečaj. To, ki je dobil Kramar, ko so ga nagnali iz Ljubljanske banke. Dobil je odpravnino milijon evrov. Ne? Torej, Nobelova nagrada je seveda pa gre za čast. No, zdaj glede zgodb o Nobelovcih. Ne? Torej, za tole nogometno žogo je Kroto dobil Nobelovo nagrado, vendar ta fuleren se pojavlja že v prepovedanem mestu. Torej, no, že moramo končati. Ja. No, in zgodba okoli tega fulerena je glede, je vezana na arhitekta, ki je gradil takele kupole. In sicer, če je to kupolo gradil, je gradil iz šesterokotnikov. In so se mu šesterokotniki lomili. Zaradi tega je vedno mogel poleg šesterokotnikov dati tudi peterokotnike. In pri nogometni žogi vidite, da je sestavljena iz 20 šesterokotnikov pa 12 peterokotnikov. No, in zdaj tudi čebele obvladajo Nobelove zadeve. Ne? Tam, kjer se satje krivi, torej tukaj se krivi satje, bo se videli, da niso samo šesterokotniki, ampak da so tudi peterokotniki. No in zdaj še, če pogledate te šesterokotnike, Andre Geim se je en petek popoldne, ne? Torej znanost se najlepše dela v petek popoldne, ki mora še domov. Igral se je z grafitom in scotch tapeom. Ni dobil nobenega denarja za to raziskavo. Nič, igral se je. Je probil narediti enotno plast tako imenovanega grafena, to so ogljikovi atomi. No in ko je to naredil igraje, ne, torej za igro, je ugotovil, da je ta material nenavaden in je zanj ga dobil potem Nobelovo nagrado, seveda s tem je dobil tudi precej denarja. Zdaj so mu zgradili poseben inštitut v Manchesteru, v Angliji. Zdaj za konec malo testa za vas, da ne bom samo jaz govoril. Tale kamen tukaj gor, kaj ne bi to bilo, vijoličanje. Nič ne zbirate kamne, to včasih se zbirajo denar za na borzo, drage kamne pa drage kovine. Ne? Torej, to je vijoličanje ametist. No, tale se imenuje po eni izmed naših rek, ki je med drugim tudi zlatonosna reka. Katera naša reka je zlatonosna? Pred drugo svetovno vojno je bilo 200 obrtnikov, ki so spirali zlato na tej reki. Ko bom šel jaz v penzion, zdaj je veliko poplav, ki je veliko blata prineseli iz Avstrije, bom tudi jaz spiral zlato. To je dravit. Potem tole je mineral iz Mežice oziroma torej tam, kjer je kralj Matjaž, je vulfenit. No, tole je mineral, ki se imenuje po baronu Žiga Zoisu. Če boste kdaj imeli priložnost, ko boste starejši, pejte v Ljubljanski prirodoslovni muzej, tam je ena najlepših zbirk mineralov v Evropi. Za Freibergom najlepša zbirka mineralov. Jasno je, da takrat, ko so mene gnali v osnovni šoli, v prirodoslovni muzej, mineralov sploh videli nismo. Torej, edin tovršica se je bala, da ne bi kakšen skelet od kakšnega dinozaura uničil. No, to je pa naša avtoktona kamenina z Pohorja, po kateri vasi se imenuje. Ne vem, zakaj tega ne učijo v šoli. Ne? Torej, namest, da doma imate kakšne plošče iz Brazilije, ne, bi lahko
imeli iz Cezlaka plošče. To je Čizlakit, to je avtoktona slovenska kamnina. No in zdaj vsem vam hvala za pozornost. Ni bilo kaj veliko kristalografije. Me pa seveda lahko vedno vprašate preko e-maila ali pa preko Twitterja. Ne? Torej, zdaj, pač, veste, v teh letih, ko si, ne, torej, ogromno ljudi poznaš, seveda ogromno stvari veš, ogromno si jih pa že tudi pozabil. Ne? Tako da, še eno stvar, če hočete kaj izvedeti, torej, kaj se dogaja v Sloveniji, dejte poiskati, ampak zelo težko je zadobiti. 4 tako debele knjige Frana Milčinskega, to je oče od Ježka. Fran Milčinski zbrani spisi. To morate prečitati, to ste videli, zakaj je Jugoslavija razpadla, kako se problem korupcije rešuje. Fran Milčinski je leta 24 napisal, ne, korupcija je uraščena v narodovo slovensko dediščino. Korupcija se ne da znebiti. Korupcija je kot ščurki v hiši. Nekdo se je potel rešiti korupcije na zelo generalni način, da je zažgal hišo, ne, res da, da so ščurki šli, ne, da ni bilo več korupcije, ampak tudi hiše ni imel več. To je napisal leta 24. Tako da tam imate tudi, tam so zgodbe, ki še zdaj veljajo. Ne. Torej, če hočete vedeti, kaj se dogaja pri nas, berte zbrane spise Frana Milčinskega. Hvala lepa, da ste me poslušali, torej, zdaj mnenja bojo verjetno različna, ampak pač to povem vsem, ker če imam priložnost. Hvala lepa. Lahko pa kdo tudi kaj vpraša, ne? Zdaj, jaz koliko imam številko čevljev? Pancer je imam 27,5. Zakaj nič ne vprašate? Da tudi Nakvis je tam, kjer dela. Nakvis je zelo veliko časopisi. Zdaj smo imeli po vrsti računsko sodišče drugič. Dve dami ste nas prišli. Inšpektorco za delo. Inšpektorca za delo je prišla pogledati, kako dela. Gotovila, da nisem dal eni delavki fotokopije, da sem jo prijavil na zdravstveno, na zdravstveno zavarovanje. Zdaj imamo inšpektorja za SPJS, sistem plač v javnem sektorju. Potem imamo notranjega revizorja, torej samo obračamo pa samo milijon evrov. Na leto, za 24 zaposleni. Na drug sam pa so tam pri nas v Smrjenah naredili klanc, pa sta oba dva direktorja cestno podjetje Ljubljana ukradla 10 milijonov, zdaj sta en let dobila zapora, ne, ko sta lahko tam, seveda, če se odnaša, da gre sta lahko ob sobotah domo, ali tako, imate na toplem, hrano in tako naprej. No, jaz, da bi 10 milijonov vzel, ne, torej, zakaj jim še dajo hrano, ne. Sem inšpektorci za delo tudi rekel, dajte mi priložnost, da jaz ukradam 5 milijonov, ne 10, 5, ne. Pa me dajo za eno leto v zapor, ne, pa tam urejam knjižnico, ne, to znam, tako, ker gospod Črniboj delal, ne, torej, od Primorje, ne, torej, gradeno podjetje Primorje, tako da, tudi vsem tem piše, Fran Milčinski. To niso zgodbe, ki bi se zdaj dogajale, ampak to se ponavlja. Tako, hvala, ker ste me poslušali, no, pa škola, ker ni eksperimentov, jaz dosti rajši eksperimente delam. Če pa govorim, pa tudi povem, kaj še neumnost tako. Potem pride nazaj, ne, torej,